počasi prizemljuje. Vdih, izdih. Začutiš, kako se povezuje zemeljsko vibracijo. In ko boš pripravljena, odpri oči. Wow. Hello. Se mi zdi, da sem bila doma. A si bila? Doma. Doma, ne? Tam, kjer tvoja duša prihaja. Doma. Da si kar vzam nekaj trenutkov, pa se lepo vdihnem, začuti svoje telo. Hello. Jo, vidiš, ona tudi ve, da si bila doma. A greva tjale, to je noro. Ja, živijo. Le kako me pozdravlja. Kakor, welcome back. Ja, živali začutijo, veš, vibracijo, tisto čisto pristno. Wow. Se pravi, to ni bila meditacija kot meditacija, ampak meditacijska tehnika. Ja, meditacijska terapija. Terapija, ja. Meditacijska terapija je ena super stvar. Meditacije so zelo dobre, ampak meditacijo ponovadi ljudje dojamemo kot neko potovanje, kot neko vid v drugo resničnost, kot nek stik z drugo resničnostjo. Medtem ko v meditacijskih terapijah pa jaz, oziroma vodniki, s katerimi delamo, ljudi zdravijo in pomagajo potovati v tiste dele civilizacij vesolja, za katere pač morajo iti glede na situacijo, pomagajo manifestirati te tehnike, pomagajo zaščito delati, karkoli pač potrebujemo. In koliko ljudi si že pelil domov, kolikor mene zdajle? Okoli 700, ja. Wow. Ali posamično ena na ena na individualnih meditacijskih terapijah ali skupinskih. Tako da ja. Odkot je ta tehnika, v bistvu, ta metoda v bistvu sploh prihaja, torej meditacijska terapija? A to si ti razvil kako? Ja, to pa lahko rečem, da razvil, jaz se nočem ničesar lastiti, ne? Ja? Ampak sem pa že leta in leta delam seminarje in delavnice z ljudmi in ko sem gotovil, da imajo ti ljudje podzavestne izzive ali pa neke karmične zadeve za nazaj za razrešiti ali pa kakršnekoli družinsko vzorce ali pa kaj takega, sem gotovil, da lahko na en specifičen način usmerjam energijo tako, da njihovo elementarno energijo povežem z civilizacijami, z templji, z vodniki, ki jih pač oni v tistem trenutku potrebujejo, odprem portal, jih odpeljem tja in nastala je meditacijska terapija. En sklop izjemnih metod, načinov, kako lahko vsak človek pride energetsko na tisti položaj, v tisto pozicijo, ki ga v tistem trenutku potrebuje. Ali pa si želi, tudi če nič ne potrebuje, pa lahko gre preko meditacijske terapije raziskovati civilizacije. Se pravi, naš dom ni tukaj na Zemlji. V bistvu je naš dom na Zemlji, ampak za večino ljudi je začasno v inkarnaciji, zato ker ga potrebujemo, zato da lahko izkušamo svojo inkarnacijo, ampak večina ljudi pa prihaja iz nekje druge. Nismo vsi dušno zemljani. Zemlja je zelo čudovit planet, na katerem izkušamo, ampak zelo veliko ljudi pa prihaja na tisoče in tisoče druge civilizacije. Se pravi, vsi smo vesoljci? Ja, vsi smo vesoljci. Od teh 700 ljudi, a je recimo, iz katere civilizacije načeloma prihajamo? Je se pokazal kak vzorc? Zdaj mislim, to je cifra že, to že moraš zdaj malo videti. Tako je. Sorodni planeti, ponovadi duše izkušamo svoje inkarnacije glede na nivo zavedanja, ki ga imamo. In ta nivo zavedanja, nivo izkušenj, ki jih potrebujemo, pač določeni planeti imajo skupne. Tako poznamo civilizacije v vesolju, na kateri se skušajo popolnoma drugačne izkušnje, kot pa naprimer na Zemlji. Tako da večina ljudi, ki so inkarnirani, veliko ljudi na Zemlji je dejansko zemljanov, prihajajo iz višjih nivojev zemeljske frekvence, kar pomeni, da so zemljani, ampak niso na tak način zemljani, ki mi dojemamo v te 3D prostoru. Zelo veliko ljudi pa prihaja naprimer iz Siriusa ali pa iz Atlantisa. Iz Atlantisa jih je kar dost, s katerimi delam. Prihajajo zelo redko nekateri iz Plejad. Plejade so zelo specifična, zelo oddaljena civilizacija in nimajo toliko velikih skupnih točk za Zemljo, zato ker so zelo visokofrekvenčna civilizacija in rabiš biti zelo energetsko razvit za njih. Potem prihajajo iz Tarasa, prihajajo iz Origona, to so civilizacije, ki brez sploh nisem vedel, da obstajajo, zdaj pa kar prepoznavam posameznike. Se pravi, to znanje nisi pridobil v knjigah, ampak dejansko... Ne, ker ga ni zapisan ga. Sej to mi ni jasen, ker to... Ne, to znanje v bistvu na stotine in stotine terapij, ki sem naredil in tečaj in delavnic, na zadnjem coachingu, vedno se v enem delu coachinga delavnice
nehamo ljudje učiti, ko predavamo, pač to srcem nehamo predavati iz glave, ampak začnemo na nek način kanalizirati. In ko kanaliziramo ljudje, takrat v bistvu samo uporabljamo sistem, fizični sistem, zato da lahko dejansko informacijo prenesemo, v resnici pa črpamo informacije iz akaških zapisov, iz kristalnih mrež v vesolju, iz Agzariusa, iz ogromno vesoljnih knjižnic, jaz jih kar tako imenujem, da jih lažje razumemo na Zemlji. In ti zapisi in te informacije in tehnike in zdravilne metode, principi, kode manifestacijske so pa dejansko okoli nas. Naša naloga je, da jih se naučimo brati. In z meditacijsko terapijo učim ljudi brati te kode, da jih lahko uporabljamo, pač tiste, ki so pomembne za nas tudi v tem času in prostoru. Pa ti pravzaprav tudi učiš ljudi, kako postanejo mojstri meditacijske terapije. Ja. Se pravi, podajaš znanje naprej, to je tvoje poslanstvo. Ja, tako je. Gotovil sem, ko sem razmišljal, kako naj dam naziv tečaj. In meni vodnik prišepne mojster meditacijske terapije. Zakaj mojster meditacijske terapije? Ker ko enkrat razumeš osnovne principe delovanja energije in osnovne principe svoje duše, kdo ti si kot duša, česa si zmožen, kakšni so tvoji darovi, znaš samo iniciativno povezovati samega sebe s čimerkoli pač potrebuješ. To se pravi, da priješ do neke faze mojsterskega upravljanja lastne energije. Zato je tečaj mojster meditacijske terapije. To je izjemen tečaj, ki traja 5 mesecev. 5 mesecev pridejo ljudje k meni in dejansko začnemo brusiti jih na vseh nivojih, energetskih nivojih, zato da lahko sami dostopajo do teh zdravilnih energetskih centrov, vrelcev energije ali drugih civilizacij, da znajo sami se naučiti odpirati portale in posledično ustvarjati svoje življenje in življenje drugih ljudi. No, to mi je všeč, da nisi ti tisti, ki naredi te stvari za njih, ampak da jim pokažeš pot, po domač povedan, da jih naučiš, da sami lovijo ribe, ne pa da jih sam daš na mizo. Ja, jaz sploh nisem tak coach ali pa trener, da bi namesto drugih stvari delal. Da bi znanja za sebe držal, ne? Če imaš željo, ok, povej, ti bom predal znanje, ni problema, bom delal s tabo in potem boš lahko delal sam naprej, ne? Zelo rad učim ljudi ribe loviti, da znajo oni sami takrat, ko pač hočejo. No, če tukaj rad učiš ljudi ribe loviti, pa mi povej, katere recimo orodja uporabljaš oziroma se uporabljajo v meditacijski terapiji? V meditacijski terapiji, meditacijska terapija, vsak človek moramo najprej razumeti, ko pride v stik z meditacijsko terapijo, ima drugačno predispozicijo. To se pravi, da ima drugačen dušni zapis, drugačno življenjsko poslanstvo, drugačno okoliščino in mi rabimo za vsakega človeka prilagoditi tisto, kar ta človek potrebuje. Meni ni namen, da jaz neko univerzalno zadevo se pravi, odvisno od katere civilizacije prihaja in kaj je njegovi dušnemu izvoru najbližje. Pomembno in kakšno izziv ima trenutno življenje, potem izberemo pač orodje, ki je za njega ali pa njo najbolj primerno, ne? Tako da delam meditacijske terapije, delam kristalne terapije, potem zvočne terapije, kjer delamo s frekvenco, celično frekvenco zvoka v celici, potem delam magnetne terapije, kjer uporabljamo magnete za znerviranje aure ali pa za odpiranje portalov, pa delamo aktivacijske kode, zdravilne kodekse, ki prihajajo iz različnih civilizacij in vse te simbole, zvoke, kristale na vse zadnje, uporabljamo pač v sklopu terapije same, zato da lahko človek ali odpre nek čustveni vzorec, ali odpre portal do energije, do katere bi rad šel. In duša se spomni vseh teh orodij. Duša jih že pozna. Ja, sej. Duša jih že pozna, ego se mora včasih malo spomniti. Zato, ker naš ego je naučen, da ve samo tisto, kar smo prebrali v knjigah ali pa nekaj slišali. Ne? Zelo je nesorodno mišljenje na Zemlji, da se ljudje že naučimo, rodimo pametni, da že imamo zavedanje o rojstvu. In potem zato večina ljudi uporablja samo znanje, ki se ga naučijo v šolah, ali pa znanje, ki se ga dobilo od staršev. Ampak ego je tisto, ki ga rabimo včasih malo ukrotiti, ki ga rabimo spomniti, ker takrat, ko se ego spomne, prije duša reče, končno. Zdaj se pa lahko govarjamo, ne? Zanimivo. Glede na to, da si že več kot 700 Slovencev pripeljal domov in da torej učiš in širiš svoje znanje o meditacijski terapiji in spremljaš ljudi 5 mesecev v samem procesu, kakšni so rezultati? Rezultati so izjemni. Kaj? Ko pride človek, itak ne ve na začetku niti, kaj si v resnici želi, zato ker ko imamo ljudje neki izziv v življenju ali pa neko bariero, ponovadi se nam ego zaplete okoli te bariere in zelo redko vidimo še druge smeri. Ko pa mi enkrat ovržemo preteklost, ko enkrat ovržemo blokade ali mentalne, čustvene, fizične, kakršnekoli, takrat se pa pomirimo notranje. In ko se notranje pomirimo,
pade tendenca po nadzoru in takrat, ko nam pade tendenca po nadzoru življenja, takrat se nam odprejo možnosti. Zato, ker s tem, ko mi nadziramo življenje, takrat v resnici izbiramo samo neko stvar za svoje življenje. Ko pa ničesar ne izbiramo, ko nismo v nič prisiljeni, takrat pa imamo vse možne opcije v življenju. A lahko prevedem? Da vidim, če prav razumem. Ja, daj. Se pravi, mi skozi živimo v preteklosti, pa se sekiramo, kaj je vse bilo, pa zakaj je bilo, pa kako je bilo, preanaliziramo in obremenjujemo se s prihodnostjo. Ja, pa tak svet, pa to, pa recesija, pa uno, pa tretje. Se pravi, povsod smo, sam tukaj, pa zdaj nismo. Ja, tako je. In ko ugotovimo in se prizemljimo, kje smo, dejansko imamo realno in jasno sliko, kaj vse imamo na pladnju, pa ne vidimo, ker fokusiramo se drugam. In na pladnju imamo vse. To je največji hec. In ko imamo enkrat na pladnju vse, potem lahko z meditacijsko terapijo delamo pod narekovaj čudeže. In ljudje, ki so prišli k meni, ali z mojo pomočjo, ali pa celo z njihovo lastno pomočjo, ko so enkrat začeli meditacijsko terapijo delati, so si ozdravili raka, so ozdravili družinske vzorce, so odpravili manifestacijske blokade, zakaj ljudje celo življenje niso imeli denarja, pa so končno ugotovili, na kak način morajo delovati, da ga bojo za njih imeli. Eni ljudje so se spomnili, kdo so v resnici, ker so celo življenje so se čutili ujetega ali v svojem telesu, ali v svojem imenu, ali v nekem okolju in so vedeli, da niso tam, ampak niso vedeli, zakaj je to tako. Pa so pa šli v svojo civilizacijo in so ugotovili, jaz sem pa Atlantit. Zdaj mi je jasno, zakaj imam rad grenko in kislo, zdaj mi je jasno, zakaj tako obožujem vodo, zdaj mi je jasno, zakaj imam toliko mišične mase. Vse te karakteristike, ko enkrat ljudje razumemo, se znamo sestaviti kot mozaiki. In ko enkrat ljudje razumemo, znamo ozdraviti vse, kar je neuravnovešeno. Tako da ja, z meditacijsko terapijo so ljudje naše službe, so naše življenjsko poslanstvo. Ampak to je bila samo posledica. To je samo posledica, ja. V resnici je edino vzrok, ko sem ga jaz našel v vesolju, je naša duša. Ko enkrat poslušamo dušo, ko pridemo v stik z njo, takrat je itak vse, kar delamo, posledica. In meditacijska terapija vam omogoča, da sami izberete tisto posledico, katero želite. Kdaj bo zdaj naslednji tečaj? Naslednji tečaj je 22. oktober. Imamo še časa, psihofizična priprava do takrat. Zdaj je pač skupina, zdaj smo glih na sred skupine. Evo, ravno v soboto in nedeljo imamo zaščitni vikend, skupina, ki trenutno dela tečaj. Ampak verjetno se je treba tukaj prej prijaviti, ne? Ja, je zelo dober, zato ker jesenska skupina je že do polovice polna. Madonna. Ja, to je pa tudi stvar, nočem nikoli preveč ljudi vzeti na skupino, ker potem ne morem kvalitetno delati z njimi. Tako da vsak človek, ko pride na tečaj, vem za njega vse, delam z njim ena na ena, delamo skupinsko. Meni ni cilj, da jaz čim več ljudi obrnem čez tečaje, ampak mi je cilj, da čim več meditacijskih terapevtov naredim. Zato sem hotel sploh v resnici začeti delati ta tečaj. Jaz ne morem sam vseh terapij narediti. Jaz bi lahko delal 24 ur na dan terapije in bi se totalno izmučal. Zato rabim ljudi v Sloveniji in drugje, ki bojo delali to naprej in bomo pač skupaj dvignali. Vse na vse zadnje, če pogledaš, oni bojo delali naprej in za vse nas bo postal ta svet še lepši, še boljši in te stvari se bodo širile. Kolektivna energija zavedanje se bo dvignala. In ljudje bodo prišli v stik s seboj, zaradi česar se posledično potem zmanjšajo okoljski problemi, zmanjša se nestrpnost med ljudmi, nezadovoljstvo samim sabo in z drugimi. In potem se v bistvu vse postaja umirjeno, kar meditacijska terapija v resnici je. Wow, se pravi, kjerega oktobra? 22. oktober, to se pravi, tretji vikend v oktobru štarta nova skupina. Ampak to pa je ena konkretna življenjska sprememba. Je konkretna življenjska sprememba, zato ker ko pridejo ljudje na ta tečaj, pridejo pač z željo odprti, nezvedavi, z željo po učenju, ampak nikoli v resnici ne veš, kje se te bo tečaj dotaknil. In potem so ljudje, naprimer, ljudje, ki so razreševali potlačena občutke zlorabe iz preteklosti, pa so ljudje, ki so ugotovili, da so naravni zdravilci, pa ljudje, ki so ugotovili, da imajo sposobnost alkimije, da lahko spreminjajo strukturo elementalov. In to so čisto navadni ljudje, ki so prej v trgovini delali ali pa v neki administraciji, nikoli niso razmišljali na ta način. Pa pridejo pa na tečaj in v enem trenutku postanejo tisti, wow, a sem res to jaz? In pa rabim včasih kakega človeka, ja, daj si čas, pa boš videl, kdo si v resnici. Ker kar sem pa ugotovil, da zelo malo ljudi ve, kdo je v resnici, kdo so v resnici, zelo malo ljudi ve, kaj so v resnici sposobni. In ravno ena izmed glavnih misij tega tečaja, mojster meditacijske terapije, je, da človeku pokaže, kdo je v resnici, da nisi sam bitje, ko hodi od 8 do 4 v službo in lahko zasluži, ne vem, 1500 evrov na mesec in ima 2 roke, 2 noge, da si veliko več, kot si kadarkoli sposoben bil zamisliti, da si. In veš, kaj se meni zdi najbolj zanimivo? Ko gledam ljudi, ki ugotovijo, kdo so in to začnejo početi,
vse je strah, ne vem, če bom to zmogel. Dejansko ti je narava, Bog, vesolje, veliki programer že dal te sposobnosti. Se pravi, tukaj so že tvoji talenti. To je tako kot dihanje. Se kdo vpraša, ali lahko diha? Ne, ko je logično, da pač imam pljuča, lahko vdihnem, kadarkoli želim, kolikor veliki sika želim. In ko enkrat ljudje se spomnimo, kdo smo, se spomnimo svoje energetske strukture, svoje dušne strukture, spomnimo se svojih talentov, predispozicij, dušnih spominov, preteklih inkarnacij se začenjamo spominjati. Začnemo prepoznavati svojo sorodne duše, svojo dušno bazo v okolju, v katerem smo. Začnemo prepoznavati okoliščine, ki so pomembne za nas. Ker naenkrat vidimo drugačen svet. In takrat se mi ne rabimo več učiti tega, ampak se enostavno spomnimo to. Zato ker, če bi ljudje ugotovili v resnici, kaj oni vse vejo, kaj oni vse znajo, potem verjem, bi bilo toliko manj ljudi na zavodu za zaposlovanje, bi bilo toliko manj ljudi v bolnicah, bi bilo toliko manj ljudi zgubljenih. In to je pač namen teh meditacijskih terapij, da vsak človek stopi v svojo moč. Noro. In pol ti že lahko takole kar vidiš, kjer je iz katere civilizacije pa to? Tega ne delam načeloma ves čas, zato ker rabim tudi jaz imam človeški aspekt pri sebi, rabim se malo odklopiti in se rabim na nek način povezati. Če se bi kar z vsakim povezoval, bi bilo izjemno težko. Ampak, če se pa odločim in se umirim, lahko pa zelo hitro dobim. No, odkot si pa ti? Iz Atlantide si ti. Ja, en del tudi, ja, ampak še se skriva. Ljudje lahko sidramo svojo energijo v različnih civilizacijah, zato imamo na koncu, nismo nikoli očiščena duša, ampak smo vedno sklop pomembnih inkarnacij. Imamo pa elementarne. Moja je atlantitska, ja, definitivno. Zanimivo. Kako pa recimo prepoznaš človeka, ki je iz Atlantide? Atlantis ljudje, prva stvar pri njih je, da imajo močen čustveni faktor ambicioznosti. To je prva stvar, druga stvar, ogromne znakov. Zelo taki smešni znaki, imajo zelo radi grenko pa kislo, zelo hitro lahko ustvarijo mišično maso v telesu, zelo so atletski, če želijo, zelo so lahko individualni, ponovadi imajo naravni leadership razvit, zato ker jim ta ambicioznost omogoča, da ustvarjajo spremembe, ki jih ta svet potrebuje. Imajo radi močne živali, to se pravi, so jim živali, ki so majhne, pa to so jim cute, ampak če bi pa za sebe izbirali žival, bi izbrali pa tigra, bi izbrali leva, bi izbrali orla, bi izbrali to. Zelo jim je všeč trdnost v življenju, zelo jim je všeč stabilnost, dejansko trdni elementali, zelo imajo močno komunikacijo s kristali, obožujejo vodo, milijone teh. Zanimivo. Jaz mislim, da se je tale trenutek marsikdo tudi našel v tem opisu, ki si ga posredoval. Mihael, najlepša hvala. Lej, še vedno zdaj bo čas za branje Misionarke, vsi tisti, ki je še niste prebrali. Sicer pa torej 22. oktobra tale tečaj, sam še polovica od kapacitete tega predavanja oziroma delavnice, ki traja torej 5 mesecev, tako da gre za konkretno odločitev. Hvala lepa, pa veš, tole tehniko oziroma tole terapijo bo še kdaj naredila. Veseljem.